Folk, jutri tako našemu novemu videu, v katerem folk danes malo pa tako spet en skin v shopu, ki je majka, pač dejansko best skin fucking ever. In še prej se to začne, najmo pa nekaj drugega, se pravi valjda je prišla par dni nazaj nova sezona, na mojem kanalu je že mega video in pa moja reakcija na event, ful se mi je zgličal, tako da pogledajte to pač res, reakcija na event je tako res smešen video. Glavno folk, kar se hotel reči je da, dejansko sem zadovoljen s to sezono, dejansko sem. Nekaj sem mi sir zatikal v grlu, ko sem jedel fucking toast pa ananas. Fantje, napišite od spodce, kaj je dobro jesti ananas. Ampak ja, kle nova sezona, ampak še bolj pomembna stvar, men osebno kot velikmu fanu Vikingu je pa da je v item shopu Kratos Bundle. Evo, evo, jem da kar vse equip, kar vse equip. Sad da razložim, to je Kratos, ki je v bistvu iz God of War igre, dejansko je čist isti, se pravi pri ideja na nekaj sodelujejo. Tale glava je pa... Evo, se piše prav Mimir, lepo da so dali tako ime. To je iz vikinške mitologije, temu pač nekmu modrecu vikinškemu so odsekali glavo, ampak je še kar pač glava ostala živa nekak. In v bistvu potem on svetuje tem vikinškim bogovom. To ne, za kva se to govorim, važen je, da imamo to vse in... Da lahko... Kaj? Začnemo z igro, let's go! Evo ga, nahilo smo vse samci naši prvrstle, AR, takole, takole, super, okej, dobro imamo. Sicer smo zaenkrat šeli pogledali sam tole bajto, zdaj moramo reči o tole zran, pa tle še čest, jep. Pa medkit, lepa, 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 okej, dober začetek, jaz sem sicer zmagal že v tej sezoni, tako da, ja, okej, to zdaj ne bom imel prve zmage, če bilo ful dober, bova sem pa rekla z lejico posnela eno zmago, tako da, ali so je pa mogoče že, te često je pa kle dejansko 10, brat, what, pač dejansko, lepa, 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 ful hude stvari, ful hude stvari, ful za healat, imam modra AR, pa, vada, tactical, ki so ga dal končen nazaj, tactical res pa če je na uni stvari, ki more, more biti v Fortnite, tako brez zajbance, zato ja, ker, až je ona, tudi na mojih Fortnite majcah, ki sem jih imel, je bil tactical gor, ki je res pač uno, kaj ti v glavo pade. Ker recimo pump shotgun je sicer boljši kot tactical, ampak če pogledaš iz, po čem je znan Fortnite, je pa pač pump shotgun samo je navaden sword of shotgun, ne, ni nač pač poseben ga. Zdaj pa tukaj si imam enega, ki nekaj kempa mi. Kaj mi pa šu? Aha, evo ga, evo ga, evo ga. Še en kill bomo probali dobiti. Ajde, prid, prid. Prid! Ne! Ne, ne healaj se. Lepo sem te zbil. Lepo sem te zbil. Dobro, nič lajfa nimaš. Nič lajfa! Nič lajfa, Tom, imaš pa... Kje je ta tip dobil te stvari? Moj bog, kakšna začetek igre ima še leta, jaz sem pa že hotel že pohvaliti, ko smo bi bil dober začetek. Okej, okej. O moj bog, o moj bog, en me probal biti bounty name narejen. To je sicer spet ena zelo čudna stvar, ki jo ponovat ne daš v strelsko competitive igro, ampak okej, I guess. Fuck, no sem v en napadu in jaz ne bom se znal brant, ker sem pač useless. Okej, okej, ne čak. Te muzeo raj na mis medkita, ker medkit je pač preč dolgo ga je treba, preč dolgo ga je treba uporabljati idealsko, da bi ga uporabljal, pač. Medkit je mislil, da s tem, ker so igravci ratali boljši, je ratu neuporaben, ker ga pač imaš sajta poj v late game uporabljati, nije pač tako, what the fuck, okej. Wow, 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 izvini, izvini, o ne, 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 ne. Pred hitem, hitem, ne. Ej to, ej to. Pol lajfa so. God damn, boy. Kaj še imajo to god aim, stari, what the fuck, čak, čak, čak. Zbil so mi... Zbir so mi rao, what the fuck? Več kot pol shielda, skor cel ga. Ta magma drač paša, ta skin. Ne, ta res dober skin je, tako nič ni načest za reč, fan sem itak vikingov, fan sem God of War, pač dejansko, GG Fortnite, GG, ta skin je. Ne in sicer kakšno sodelovanje točen imajo, vem pa, da sem že videl neke nove viking stvari v bistvu reklamah za to novo sezono, ki je bila zdaj. Mislim, da je neka ladja nekam pristala, pa neke scene. Ne in kva, to lahko v komentarjih spomnite, ampak ja, gremo mi nazaj gor, čim prej. Gremo hitro po crate. Okej, folk, sam nekaj pejem, aj se kaj jaz govorim crate tim dropom. Zaradi tega, ker če se spomnite, ene 5 let nazaj bil na YouTube ful popularen nek loot crate, kjer so dejansko vsi youtuberi tako enkrat na mesec odpirali eno škatlo za geeke in pa se delali, da so geeki. Pa predijem, da so bili ful plačani za to. Jep, takole na prostem se pije to in pa valjda zgubiš ponavad. Na srečo, zdole nisem. Takole. Super, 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 okej. Moram nekam skriti to, pač noben ne sme imeti tega.
Briga me, bom pa... O, level up, super. Bom pa v buš nesel. Ok, to se ni čisto tako išlo, kaj sem jaz hotel, pa mogoče zdaj ne prav bo zajbavat. Ne, nekam bom skril to. Noben ne bom imel tega gana, kaj je res dober. Aj še kam naredil, pazi to potegavče, da zdaj stari boj. Tle sem odprta vrata, gor bom odprl vrata in pa bom nekam v bajtu oddal šoge. Nitak noben ne bo šel not, zaradi tega, kaj bojo videl, da je pač, da je en že zlutov. Pusti, aš kaj sem bom fuknil, tle pa sploh noben najdu. God damn. A lahko padeš, kaj hočem, prosim. Jeja. To pa ni mogoče dogdaj, ne. Če pa lahko bolj skriješ ajden, kaj se ga je zale, pa pa. Dobar, vem, da zdaj dobo 5 milijonov komentarjev, da lahko, ampak jaz pravim, da ne. Do kroga je delač, goga je delač, run, boj. Okej, medkit. Ne, ni sploh to medkit. Pa je moj problem, zakaj se ne moram zapomniti, da je to drop? Kristus. Real, pa zmer zajevem. Tu, nisem to hotel, what the fuck. A lahko preškatlo. O moj bog, folk. Samo eno stvar bom rekel, In dobro, poslušajte, to Dragon's Breath Shotgun je najslabša stvar v igri. Hvala za pozornost. Adio. V glavnem, da bomo pobrati še tega, le. Zdaj zgaj zdajte točno zajban, gledaj to, da dejansko nič kaj tako narabi, maybe snipe. Ampak ja, meni se za video ful fajn zdi tole odpirati, kaj kakor nekaj vrste tak mini jetpok. Jetpok. Kristus Jezus. Jackpot, ja, what the fuck. Kva je bilo to? Okej, to ne. God damn it. V mojem ni tako dober. Ne, ni tako dober. Okej, dobro, gremo na njega. Ne! A ja, zdaj! Zdaj bo third party, a ne? Zdaj boš third party, pokleta. Pizda je ena. Mrš. Ajde, third party, ajde. Ajde! Ajde! Kar popizdil. Lej, ko se jaz to naprostem spet healam, tako vsa okna so odprta, stari moj. Ne, moj shield, moj bok. Zakaj? Ne bi moj drugat za mano pršil, sam toliko. Jo, toliko bi da vrati mi zmaga s Kratosom, to bi bil tako dober naslov videa, stari boj. Evo, malo smo se zakampirali, pa sam toliko da vidim situacijo, da vidim kaj kdo. Pač, mislim, da imam možnost zmagat. Pred nami vidimo enega, lihko je šel pokrejt, nažalost, okej, tako da kreta namo dobil unga. Kaj pa je ta drug? Če vedel še kaj ta drug, stari moj. To bi mi toliko prav pršil, če vedel kaj ta drug. Škoda, kaj tle nekaj od spotne kempa, da ga sam poknem dol, fuck, pred se zlejica družem, fuck. Čak, moram biti to probati, če slučajno nunke kaj kempov, zdaj proba not prlaufa, tako, to bo ful fajn, kaj zdaj imam liht tako od odzgor pogled, se pravi imam, ko se reče, da sem nad njim, ja, to, whatever. Aha, tamle jun, okej, kaj pa je ta drug? O moj bog, nisem pričakval. God damn it, nisem pričakval. Wow. Ohohoho! Ne. Easy! Easy boy, Victory Royale, prva sezona, prvi video, prva zmaga in pa najboljši skin ever, folk, zato zna video, hvala za gled in... Radi se imejte, pa ne vem, upam, da se depresija preveč ne žere za imeti korono in to je to. Srečno v 2D, a dobro, tu čez en, nekaj moram zdaj reči pametnega. Jejte solato. Čau.